Torej, naša vizija je ustvarjati rešitve za udobno bivalno obdobje v domu, kar pomeni, da to obsega en celoten spektr produktov. Zdaj, če to so produkti od dinamičnih fasad, pomeni ovoja stavbe, pergol, carporto, se če na streško za avto, z solarnimi paneli, z polnilnicami, do pametnih smetarnikov, ki so tu za nami, kakor tudi kuhinja. In tem produktom bomo dodajali nove produkte v naslednjih letih. Torej, mi želimo postati vodilni ponudnik rešitev za dom oziroma za dvorišče doma. V ekipi okoli 50, to je kombinacija redno zaposlenih in pa zunanjih sodelavcev. Zunanji sodelavci so recimo montažne ekipe, vse več zaposlujemo montažnih ekip kot zunanjih sodelavcev, zato ker montiramo v bistvu v rangu nekje 500-600 km, pomeni Slovenija, Hrvaška, Avstrija. Tako da nam je to nekak najbolj odgovarja tudi njim. Seveda, zdaj pa, tako kot sem rekel, mi smo na novem štartu za to ekipo, za tem znanjem, za tem produktom. Na sejmu v Stuttgartu smo bili prepoznani kot vodilni, edini smo prikazali celoten koncept za dom. In zdaj smo tu in zdaj bomo štartali naprej. Tako kot bila rast, tako bo šlo tudi zaposlovanje. V tem objekti, ki jih imamo zdaj, imamo nekje kapacitete še za trikratnik tega, kjer smo danes, potem bomo pa videli naprej. Tudi župan je omenil, da čez cesto se bo razvijala obrtna cona. Mi želimo ostati tu, v tem okolju. Želimo razvijati se tu. Kot vidite tudi sami, da mi smo tu ne samo z rokami, ampak tudi z glavom. Znači, tu je znanje, tu je razvoj, to je ključna stvar. Znači, mi lahko, oziroma mladi ljudje, ki se razvijajo v šolah, pri nas lahko dobijo zelo veliko. Mi lahko zelo veliko damo tem kadru, zato ker ima priložnost za mentorstvo, za razvoj svoje karijere tu. In to je od marketinga, prodaje do inženirskega znanja, strokovnega, z vseh poklicov, gradbeništvo, strojništvo, elektronika. Vse te ljudi mi rabimo za produkte, ki jih delamo. Marsikateri danes razmišljajo samo o nekih nepovratnih sredstev, vendar jaz mislim, da pomoč gospodarstva je predvsem drugje. Občine so tiste, ki naj bi zagotavljale predvsem prostor, zato v občini Brežice seveda intenzivno delamo na treh conah. Ena je bila industrijska cona v Brezini, kjer smo podobili pomembno podjetje Automotiv in pa še nekaj drugih. Druga je seveda ta obrtna cona v Dobovi, v katerim se kar širijo predvsem obrtniki. Med njimi seveda sem zelo vesel, da tudi Soltex, tu zraven je še kar nekaj drugih podjetij in pa seveda tudi Slovenska vas, v katerem smo tudi v zadnjem času dobili pomembno podjetje Narejan in pa še nekaj drugih. To je tudi osnovno, kajti občina mora predvsem slediti s prostorom in jaz sem vesel, da naša občina, ko prihajajo podjetja, pravijo, da kljub temu, da je danes vedno veliko birokracije, da smo pri nas še bistveno bolj pripravljeni pomagati, se pogovarjati z njimi in jim tudi omogočiti, da hitreje pridejo do svojih idej in pa tudi postavitev podjetij. Naj povem seveda, da občina tudi naprej nadaljuje prav preko tu v neposrednji bližini imamo odkupljeni že novih 10 hektarov zemljišč, na katerem bo nadaljevanje obrtne cone. Mislim, da v zelo kratkem času bojo tudi na občinskem svetu OPPN-je in jaz upam, da tudi s tem bomo omogočili seveda domačim in pa tudi ostalim podjetnikom, da se lahko širijo. Seveda je pa naša strategija še vedno, da mi nismo, ker smo turistično in pa kmetijska, nekako občina, da so pri nam predvsem zaželeni manjši podjetniki, srednja podjetja, domači podjetniki, ki imajo svoje razvoje, ki imajo svoje ideje, kajti dejansko mi si ne moramo privoščiti neke težke industrije, pa tudi tuje, zato se mi vidi, da to tudi najboljše, kajti te podjetniki so tudi vedno pripravljeni sodelovati z lokalno skupnostjo in tudi Soltek je tisti, ki sodeluje z lokalno skupnostjo, tako z športom, kulturo in z vsemi ostalimi in jaz sem zelo vesel, da se razvije in želim samo uspešne rezultate naprej.
Za nas je najbolj pomembno ustvariti rešitve za zunanje uporabnike, za zunanje uporabo, kar pomeni približati celoten koncept našim strankam, ki bojo z enotnim konceptom dobile enkratno izkušnjo pri svoji uporabi in bojo ponosne na to, kar so ustvarili okoli svojega doma. Naša vizija je tudi vse močnejše vključevanje v lokalno okolje. Zakaj? Zato, ker želimo, da smo pozitivni gradnik v okolju, kar pomeni, da iz okolja ne jemljamo, ampak v okolje dajemo. Ne? In želimo podpreti lokalna društva, kar jih tudi podpiramo, znači od kulturnih, pevskih, športnih, šol, vse te možnosti sodelovanja, zato da je njim bolj in da smo mi participirani kot pozitivna organizacija v tem okolju, da ta pozitivni efekt to dobro vpliva tudi na naše zaposlene in dejansko je nekak win-win situacija za vse, ki tu živimo in bivamo. Tak izdelek je izdelan izključno po meri stranke in zaradi tega specifičen, na kar smo zelo ponosni, kar so naše stranke zelo zadovoljne potem s tem produktom, ker je narejen tako, kot so si ga zamislile v idejnem osnutku.